Dobro jutro, people. Zdaj sem lotil sladko kislih za Stelvija, ampak to bom dal v drug vlog. Tole je pravzaprav samo tak video obvestilo o tem, koga sem zbral, da bom mimo vrste sedel na sopotniški sedež BMW M4. Pa mimo grede, hvala čisto vsakmo posebej, da ste si vzeli cajt pa napisali, kaj bi to vam pomenilo. Zdaj pa pridemo k bistvu. Ta prva stvar, ki sem se odločil, je to, da vas ne bom zbral samo 3, ampak 6. Ta prva oseba je pravzaprav 12-leten fant, njegovega imena ne vem, zato ker je v njegovem imenu pravzaprav pisala njegova mama. Betka Jarnevič napisala je pa tole: vožnjo sopotniku BMW M4 bi jaz podarila svojemu 12-letnemu sinu s PP, navdušencu za hitre avtomobile, BMW pa mu je sploh pri srcu. Redno oba gledava tvoje vloge in so odlični. Pa še lepo darilo bi to bilo za mojega mulčka, ki ta mesec praznuje RD. Betka! V soboto v avto pa gas v Krško. A prav? Ta druga oseba, ki se bo sedla na sopotniški sedež, je dama, Denis Janev. Denis, ti si pa napisala, glede na to, da sem letos postala mamica, bi mi vožnja s tabo pomenila tistih mojih 5 minut. You know what I'm saying? Denis, I know what you're saying. Dobrodošla v soboto na sopotniški zid. Numero 3, Rok Potočnik, ti si napisal: taksi vožnja z BMW M4 ne bi bila za mene, čeprav bi se rad pelil. Bila bi za mojega očeta, ki bo letos decembra praznoval Abrahama. Rad bi mu dal neko nepozabno darilo, ker se že celo življenje trudi in ima enako avto rad kot jaz, ter nima priložnosti se pelati v takšnem ali kakršnem koli športnem avtu. Rok, kaj ti rečem? Prepel fotra. Pa je na vrsti pa en YouTube subscriber, Črt Korošec. Zdaj pa tako Črt je napisal, mislim, tole zdaj je kaj življenjsko delo, ne, zato ker si vzel cajt, dec. Nekaj tega res veliko, tole, ker vidiš tukaj je približno 1/3 ali pa recimo slaba polovica, zato ne bom vsega bral. Črt Korošec, ti si pa valjda welcome. Pa tudi ti, Ajda Kogovšek, si mi napisala kupenih stvari, pa bom povzel bistvo, a prav. Poleg tega, da skrbi zame in mi vliva novih moči, ko me ima, da bi obupala, zato si iz srca želim, da bi mu to lahko poklonila. Vse se mi zdi, da je za fanta pri 25-ih neverjetno, da je vse prevzel nase in niti enkrat pokazal, da mu je težko. Dec, ne vem, kva točno si naredil, ne, ampak če si to ne zasluš mesta v M4, pa ba tudi ne vem. Ta zadnj, ta šest, to boš pa ti, Grega Juntes. Ti si pa takole napisal: zakaj bi se pelil? Moj strah pred hitro vožnjo je ogromen. Imam v družbi pobe s težko nogo in sem znal tudi 1 uro daleč domov hoditi, ker nisem želel, da celo pot gledam kasova in molim oče naš. Nač, to je to, se vidimo v soboto. Zdaj grem pa snemat sladko kisle s Stelvijem. Should be fun.